morate da gubite platu, ker je ne znamo špilat. Ja. Da, to je to. Samo druga polovica je bolje. Evo, zove dejansko zadnji komad od nas. Dejansko zadnji, ne, ne, zadnji, predzadnje. Z, kot zadnji. Naslednji komad so strije. To imam zato, ker se podpušujem na joške. Sam na joške. Moški, sorry, ženske joške. Čuješ joška? Si čuješ strije, se znaj. Pa imamo dva. Ja, imamo še dva komada. Začetko. Pa se opravičujem, ta je... Predzadnji. Vse komade je tak špila, tri... Komad smo odigrali, fulno! Ti zove Kino Šiški, razumeš? Pa pol dva aplauza, pička, mate! Če prijete naslednji teden v Kino Šiško, bomo ga odigrali petkrat. Samo mi ne bomo igrali tam, nema mesta. Samo to manj pomeni, da nismo še igrali, ne? Razumeš? Nismo že igrali tam. No, glavne, da nemamo samo seksisti. Jaz sem. Nisem. Kaj zdaj lažeš? Zdaj se bomo špilo zmanjati. Zadnji komad, da nemamo samo seksisti, bomo še malo satanisti. Ti! Dekoljna vulva!
Thank you very much.